idei me ato dhe zhidanica, veliko për shanë të stavë, me zanima ka për meni projekt EZD, to e për promocija Slovenija razvoj turizma i gostinstva, kjer u proračunu 2012 nije bilo planirano ničte, znači 15.000 euro. I tako kot je že bila ugotovitev, ono je, da pa še se te pomembne investicije so predstavljene 2013, pa 2013 bo to, pa 2013 bo še. 2014 bo tudi to, bomo videli, kar se bo, jaz upam, da bo čim več. Kljub temu, vsemu pa nekemu splošnemu vrčevanju, ki bi naj zavladalo v državi, pa se vseeno administrativni del, torej občinska uprava, s tem ima težav, porabi, koliko rabi. Tudi stroški prevoza v državi, kar se tiče župana, to so spet povečani, že tistih 7693 iz proračuna v državi se zdaj dviguje še za 500 evrov, torej čez 8000 evrov. Potem pri reprezentanci hrana, menza, restauracija, kaj že piše, je 2000 dodatnih stroškov. To so verjetno ene stvari, ki lahko v tem času pa morda črtali. Pa mogoče tudi kaj manj temu namenili. To je bilo poleg tega, kar je še Danica povedala, sem še zdala sama. Jaz bi vam samo odgovorila za ta projekt EZD, imate v prihodkovni strani 15.000, pa v odhodkovni strani. To so bila evropska sredstva, ko smo se javili na razpis, pa je v bistvu bilo izenačeno. Evropa za državljane, to projekt, v katerem svetnici in svetnikov nismo dovolj seznanjeni, jaz se pravi čujem, še enkrat bomo naslednjič bolj rešili. Jasno tako. Ja, a ne? Ja, hvala. Še kakšna razprava? Če ne, potem lahko pridemo na glasovanje. Občinski svet, predlagam sklep, občinski svet potrdi predlog rebalansa proračuna občine Radi ob Dravi za leto 2012. Kdo je za? Za, hvala. Je kdo proti? Dva. Ugotavljam, da je z 9 glasovi za in 2 glasovama proti od 14 navzočih svetnic in svetnikov rebalans proračuna sprejet. Smo pri 15. točki dnevnega reda, to pa so pobude in vprašanja občinskih svetnikov. Najprej bi želel spregovoriti nekaj o dveh pobudah, ki sta prišli na občino in sicer rad bi prebral dopis, ki ga je poslal Zavod za šport, kulturo, turizem in mladino, ki jih je poslal direktor pojasnila v zvezi z izjavami na predhodni seji občinskega sveta občine Radi ob Dravi. Na 16. redni seji občinskega sveta občine Radi ob Dravi z dne 15.10.2012 je bila na dnevnem redu tudi podaja soglasja k strategiji javnega zavoda za šport, kulturo, turizem in mladino Radi ob Dravi. V razpravi sem kot direktor javnega zavoda še kot v Radi ob Dravi pojasneval posamezne navedke iz strategije in odgovarjal na zastavljena vprašanja svetnic in svetnikov. Med drugim sem v razpravi povedal, da so mladi apatični, smo napisali. To smo preprosto ugotovili, da je takšno stanje. Da so mladi apatični, sta navajala tudi avtorja strategije Razvojni program Mladinskega centra Radi ob Dravi 2006-2011. Radi ob Dravi, citiram, Radi ob Dravi je mesto, kjer je čedalje bolj prisotna apatija med mladimi. Kljub temu, da obstaja določena ponudba dejavnosti za mlade, se na obstoječe inicijative in njim namenjene programe žal ne odzivajo dovolj množično. To sta bila Sobrih 2007. Svetnica gospodarnica Kotnik se je takole odzvala na moje izvajanje. Lepo prosim, gospod Šarman, to je bilo v SWOT analizi gospod Marije Praznik, ki je predstavljala takrat, kako mora delati mladinski center. In to je bil njen del. Ta dva v svoji nalogi tega nista napisala, 101%. Ker nista imela SWOT analize, ampak sta imela čist drugačen pristop, seminarski pristop tega. In prosim, če navajate podatke, lepo prosim, da je pravilno. Ni bilo.
To je bilo iz SWOT analize gospe Marije Praznik, ki je pripravila v bistvu program dela športa, turizma in mladine in je NET navajala SWOT analize in to je bil tisti del, kjer je, lahko vam pokažem in tudi pisno dokažem, ker imam doma to hranjeno. Lepo prosim, ne uporabljajte, če niste sigurni. Navedbe so dobeseden prepis po zvočnem zapisu. Za razliko od nekaterih, nimam navade trditi stvari, ki niso resnične. Pa pogledajmo, kaj dejansko piše. Prvič, razvojni program, Mladinski center Radlje 2006-2011, Rok Sobih, Silvo Sobih 2006, stran 36.432. Med mladimi v Sloveniji že nekaj let opažamo naraščanje apatije in nemotiviranosti za vključevanje v ponujene oziroma obstoječe možnosti družbenega delovanja. In 4.3.3, v Radljah ob Dravi opažamo predvsem nemotiviranost za družbeno participacijo, nekonstruktivno preživljanje prostega časa. Večina mladih po rezultatih ankete svoje popoldneve in večere preživi doma na igrišču ali pa v gostinskih lokalih. Apatičnost mladih ni odziva na dogodke, čeprav so brezplačni in kvalitetni. Zasvojenost z drogami, brezposelnost, depresija. Drugič, diplomsko delo. Projektna izvedba strategije razvoja mladih v občini Radlje ob Dravi v okviru mladinskega centra. Silvo Sobih 2007, stran 44.635, odstavek. Citat. Radlje ob Dravi je mesto, kjer je čedalje bolj prisotna apatija med mladimi. Kljub temu, da obstaja določena ponudba dejavnosti za mlade, se na obstoječe inicijative in njim namenjene programe žal ne odzivajo dovolj množično. Tretjič. Diplomsko delo. Ugotavljanje potreb in želja mladih v občini Radlje ob Dravi, Rok Sobih, 2006, stran 7, 6. odstavek. Med mladimi v Radljah že nekaj časa opažamo naraščanje apatije in nemotiviranosti za vključevanje v ponujene oziroma obstoječe možnosti družbenega delovanja. Avtorja razvojnega programa in dveh diplomskih del, Rok in Silvo Sobih, sta v svojih delih torej navajali točno to, kar sem na seji sam tudi trdil. Navedke je vsekakor mogoče preveriti v navedenih delih. Ne morem se sprijazniti s tem, da se mi je na seji najvišjega občinskega organa, katere vsebina je snemana in na razpolago javnosti, poskušalo naprtiti neresnično navajanje. Prepričan pa sem tudi, da je svetnica gospa Danica Kotnik avtorjema del s poskusom deautorizacije povzročila krivico, zato bi bilo pričakovati najmanj, da se vsaj nima opraviči. Prosim, da se to gradivo prebere na seji občinskega sveta, da bodo s njim seznanjeni svetniki, pa tudi javnost. Prva pobuda. Druga pobuda pa se nanaša na komunikacijo med menoj in gospod Danico Kotnik, ko je na seji prvič tolmačila njeno opredeljenost na seji občinskega sveta in med pobudami in vprašanji izjavila naslednje. Ko ste prej zvali, da sva midva samostojna svetnika, pa vseeno sem svetnikom in svetnicam rada sporočila, kakor tudi službi, ker jaz sem že dobila nekaj odgovorov, češ da sva samostojna svetnika. Midva nisva samostojna svetnika, ampak sva svetniška skupina Desusa. Za enkrat še in nobena druga varianta ne pride v poštev. Se pravi po statutu, po vsem tem. Gospod Lipuš je pač izstopil iz naše svetniške skupine, ker ima pravico in je seveda samostojen svetnik in to je stvar Desusa in to stvar bi tudi končala. Jaz sem vas takrat že opozoril, da imam v hiši dokument, s katerega nisem nekaj rad na razpolago, pa ga bom zdaj prebral. 28.1.2012 je napisan in prijet na občino 31.1.2012. strani Demokratične stranke upokojencev Radlje ob Dravi, predsedstvo. Spoštovani, obveščamo vas, da je predsedstvo Demokratične stranke upokojencev Radlje ob Dravi na skupni seji svetnikov in predsedstva Desus Radlje ob Dravi dne 28.1.2012 obravnavalo izjavi svetnikov Desus Radlje ob Dravi Danice Kotnik in Ivana Konečnika na 10. seji občinskega sveta Radlje ob Dravi, kjer sta izjavila, da ne sprejemata določil koalicijske pogodbe, ki jo je sopodpisala njuna stranka Desus Radlje ob Dravi, ter da ne bosta sodelovala po določilih te pogodbe, niti po kakšnih drugih navodilih. V zvezi s tem je predsedstvo stranke Desus Radlje ob Dravi sprejelo naslednje odločitve.
Predsedstvo DESUS Radlje Dravi je sprejelo na znanje izjave svetnikov Danice Kotnik in Ivana Konečnika, izvoljenih v občinski svet občine Radlje Dravi na listi DESUS Radlje Dravi, da ne sprejemata koalicijske pogodbe, ki jo je sopodpisala stranka DESUS Radlje Dravi, da ne bosta sodelovala v aktivnosti koordinacije svetnikov strank podpisnic koalicijske pogodbe županom Alenom Bukovnikom, da tudi sicer ne sprejemata nikogaršnjih navodil, ter da bosta v občinskem svetu do predložene problematike zastopala zgolj svoja osebna stališča. Predsedstvo DESUS Radlje ob Dravi je na tej osnovi ugotovilo, da občinska svetnika, izvoljena na listi stranke DESUS Radlje ob Dravi, gospa Danica Kotnik in gospod Ivan Konečnik, v občinskem svetu občine Radlje ob Dravi ne moreta več zastopati stališč stranke DESUS Radlje ob Dravi. Se strani DESUS Radlje ob Dravi bosta na koordinaciji strank podpisnic koalicijske pogodbe županom Alenom Bukovnikom sodelovala svetnik stranke DESUS Radlje ob Dravi gospod Stanko Lipoš in predsednik stranke DESUS gospod Herman Tomažič. To je drugo. In še tretjo, strani turističnega društva Vuhred smo prijeli danes in naslovljeno na občinski svet pismo. Ker Ministrstvo za razvoj in kmetijske trge, razvoj podeželja, še vedno ni rešilo našega zahtevka za vračilo sredstev po pogodbi, smo primorati prositi za enkratno denarno pomoč v višini 3000 evrov. Toliko se nam je nabralo neplačanih računov, katere moramo poravnati do novega leta. Po telefonskem pogovoru in prošnji za prednostno rešitev smo dobili namig, da se to ne bo zgodilo še letos. Banka pa zahteva vsak mesec plačilo glavnice in obresti v višini 320 evrov. Ker sem stroške notarke in banke plačeval sam, upam, da boste nas razumeli in preskočili na pomoč. Pomoč pa bi potrebovali takoj, saj smo izčrpali vse možnosti za poplačilo zapadlih obveznosti. Ker smo reševali obveznost do banke, so nam ostali neplačani ostali računi. Ker pričakujemo vaše razumevanje za naše težave, nam posredujte vaše odločitev. Lep pozdrav! Pismo, ki je bilo naslovljeno občinski svet. Zdaj, lahko opravimo razpravo, lahko sprejmete sklep, kakršenkoli pač. Upozoriti pa vas moram, da za izplačilo pomoči pravne podlage v tem trenutku ni. Lahko pa naredite tudi drugače, če želite. Kot županom bi lahko začeli po prvi pobudi, ali imate še kje, ne? Ne, to so bile pobude, ki sem jaz zdaj imel. Okay. Jaz predlagam, če može, da se lahko predelimo do tega dopisa najprej. Poslano je bilo na občinski svet, jaz prav, da sem ga prebral. Ja, vse smo se enkrat že, ja. Izvolite si še. Smine, jaz sem član turističnega društva Vuhred, morda kdo to ima več informacij. Ampak iz tega dopisa ne zaznam, ali gre tu za njihovo, mogoče ti veš nekaj, za njihov projekt, ko so se prijavili na nek razpis, za neke, vse nema, je bilo to za neke muzejske zbirke in zdaj najverjetneje, oni bodo dobili neka nepovratna sredstva, ne? Oni bodo dobili neka nepovratna sredstva. Na podlagi plačanih računov, a imam pravo informacijo, ne vem, mrah nekdo potrdi. Glejte, gre za to, če razmišljam pravilno, potem bi občina v bistvu turističnemu društvu ta denar posolila. In jaz mogoče danes tak hitro ne bi sklepal pred gospoda, ki je to napisal, sklepa, da je to gospod Kolar. Ne, gospod Bozar. Da bi on nam to natančne razložil, če gre za to, kar jaz mislim, potem je zadeva za nas malo lažje. Ne? Tako mi v bistvu, ne mi, občina Radlje ob Dravi, turističnemu društvu posoja denar, ne pa da mu da denar. To je velika razlika. Ne? Ker mogoče on res v stiski, ker ne more določenih računov plačati, vem pa, da se danes, oziroma vi ste boljši vete kot jaz, da se nepovratno sredstvo vreče na osnovi plačenih računov. A razmišljam pravo, samo toliko. Jaz sem dolžil to eno razlago. Zdaj mogoče predsednica. No, jaz bi samo rada rekla, da nisem tudi nekaj znanjena. Nisem več v upravnem odboru turističnega društva.
tudi sam predsednik mi ni mene osebno kaj rekel, obrača se na krajevno skupnost z raznimi vlogami, ampak tudi sami vete, kako je v krajevni skupnosti z narjama. Smiljati tudi tam, sam veš, da nijamo toliko, da bi mu lahko pomagali. Nisem pa seznanjena s trenutno zadevo, tako da težko komentiram. Če bi prišel do mene sam predsednik turističnega društva ali pa do tebe ali pa do Marjana, bi mogoče danes imeli kakšne dodatne informacije, kaj se tega problema tiče. Tega mi je žal. Lej, jaz sem dožaljeno razlago, ker smo s predsednikom že dvakrat sedela na to temo. Problem se je zgodil v trenutku, ko je turistično društvo se prijavilo na ta razpis in ker je bilo potrebno dela plačati, potem z izstavljenimi računi terjati od države, torej plačilo, teh sredstev je turistično društvo, ker sredstvo ni imelo, šlo na banko in vzelo kredit. In na banki so se dogovorili, da bojo pač čakali, dokler da društvo ne dobi denarja, torej predvidevali so, da bodo dobili denar do konca lanskega leta. Ker pa se je zapletlo pri pridobivanju uporabnega dovoljenja, zato ker društvo ni izvedlo projekta tako, kot je bilo v projektni dokumentaciji narejeno. Torej, upravna enota, ne vem zakaj, ni izdala uporabnega dovoljenja, turistično društvo v Vuhredu ni imelo pravne podlage, da bi lahko dobilo sredstva iz države izplačena. In dokler oni nimajo uporabnega dovoljenja, ne morejo pridobiti sredstva iz države. Banka jim je pa dvakrat, trikrat prilogirala, potem je mogel predsednik zastaviti svoje premoženje, tako kot je v vsakem društvu, a ne? Če društvo najame sredstva in predsednik jamči za svoje premoženje, zato je že tudi parkrat poravnal iz svojega žepa ta obrok. Ne? Jaz se popolnoma strinjam s tem, da občina, seveda, če lahko posodi, za sklepom občinskega sveta lahko marsikaj občina naredi. Samo jaz tu zdaj bi bil previden, kar se tega tiče. Mislim, da posoditi ne moramo, nismo na to registrirane. Da dajo kredite, razen da bi financirali naprej za 2013, ki bi vas razpisno. Mi nimamo, jaz vas še enkrat upozarjam, mi pravne podlage za to, da denar damo, nimamo. Lahko pa sprejeme sklep, ki bo zavezoval občinsko pravo, samo še takrat vršanje, če je bom izpelo, zato ker bo proti zakonu. Dotacijo. Kaj boš dotacijo dal? Takrat, ki jo pa dobili društvo kot dotacijo. Ne moreš je dati, ker se morajo na javni razpis prijaviti. Kaj pa, če se ne bojo prijavili na javni razpis? A veš, ni tako enostavno, mislim, posodi 3000 evrov. Ne, ni problem v 3000 evri, problem je v postopku. Jaz nima problema. Sprejmite sklep, če želite. Samo povem vam, da pravne podlage za izplačilo nimamo. Jaz sem to povedal že predsedniku, ampak on je vseeno še napisal dopis na občinski svet. Da ne bomo imeli, da ne bomo imeli očitko, da bo z njih imel pred, da je prvič bilo to. Da je poslovna občina, pa niste obravnavali. Izvoli. Jaz sem še kljub vsemu enkrat oglasil, ker sem pač krajan Vuhreda in pa nekako imam do tega društva, imam en tak pozitivn odnos, kljub vsemu je to društvo Vuhredo. V preteklosti, ko rekel 30 let nazaj, nekaj naredilo za Vuhred in za občino Radovgrad. To nam naj bo vsem jasno. Ne bom trdil, da je ta postopek, kot ga zdaj peč predsednik Justiski daje pred nas, in pa kljub vsemu prosil občinsko upravo, da danes tak na brzino ne sklepamo mogoče kakega sklepa, ampak da nekako naložim občinski upravi, predvsem pravni službi, da razmislim, če je mogoče nekako teh 3000 evrov spraviti na to turistično društvo in da ga tudi zavežemo s tem za naslednjih par let, da smo se res zelo potrudili in da naj malo pazijo pri naslednjih projektih. Jaz bi tole prosil,
bom se pa distanciral od tega, seveda jaz sem za in tudi prosim vas, predvsem pa občinsko pravo, da dobro premislite, a bomo spustili eno tako društvo, ki ima tudi vlasti en lep objekt, ki so ga naredili tako drugače, zdaj jaz ne bom razpravljal, je ta objekt potreben ali ne, ampak objekt stoji in ga moramo ohraniti, moramo to društvo ohraniti. Muzejska zbirka ni slaba, gospod župan, vi ste jo videli, najverjetneje, ne? Videl, videl. In... Barvo dal za njo. Vem, strinjam, ne, ni, resno... Pa vem. Debatiram zdaj, ne, res resno, ker ne bi rad, ne bi rad, da zaradi 3000 evrov, če je samo to problem, spustimo to družbo, oziroma to družbo stečeno. Lepo prosim, dajmo najdemo en vir financiranja in pomagamo tem društvu. Zaradi teh 3000 evrov, jaz sem prepričan, da občine in občinski svet ta grozna prekrška ne bo. No. Hvala lepa. Hvala. Prosim, gospod Sušnik. Če lahko razpolovam o tem, jaz se čisto z tem predlogom gospod Štrca ne bi strinjal, zaradi enega samega razloga, ker je res, da to turistično društvo Vuhred, eno največjih društev, najbolj delovnih društev in najbolj, kako bi rekel, discipliniranih društev. Ampak glede na tega tudi dobi največjo dotacijo strani občine, če v okviru tistega denarja mogli gospodariti. Zdaj, če mi spremljamo za en tak sklep za to turistično društvo Vuhred, bomo imeli na drugi seji tri taka priporočila, da bomo pač pokrili druga društva, ker jaz, koliko sem seznanjen, so vsa društva v finančni isti situaciji krizni, kot pa je to turistično društvo Vuhe. Zato jaz sem obožal, samo svoj glas, da bom postal sproti. Sen, hvala. Zdaj, če sem razbral iz razprave gospoda Štrca, ni napeljeval, da bi še ni danes glasovati, ampak vseeno bom akceptiral obe razprave in bomo se pač potrudili v tem mesecu, še koliko je do novega leta, na nek način skupaj najti rešitev z turističnim društvom, čeprav zaenkrat situacija ne kaže na to, da bi lahko v nekem smislu pomagali, ampak vseeno bomo pač se potrudili, koliko bo to naši moči. Namreč, če bi bilo to prvič, da bi pomagali turističnemu društvu Vuhred, bi jaz še razumel, ampak smo že v teh dveh letih kar nekaj krat iskali luknje v sistemu, da smo lahko pomagali turističnemu društvu Vuhred in iz tega zornega kota se primim, da so pač društvo, ki mu je pač potrebno posluhniti, ampak tako pač je trenutna situacija. Dobro, hvala. Zdaj pa, gospa Danica, koliko vi ste želeli razpravljati na te izvore? Jaz se obračujem, pa glede na to, da pač so bila pobuda in vprašanja, glede mene, imam se vseeno odgovoriti. Prvo bi govorila res to krajše. Predsedstvo Desusa je pač napisalo to, kar je napisalo. Ne trje, zastopite, ampak po statutu Desusa, ker delujete gospod župan že dolgo v političnih vodah, ste veste, da svetnikov ne more odstavljati predsedstvo nobene stranke in da lahko recimo samo izključujete iz stranke, lahko pa ti sam izstopiš in postane samostojni svetnik. Sedniška skupina je posebno telo, se pravi posebej telo, ki je bilo demokratično izvoljeno. Mi trije svetniki smo demokratično izvoljeni v ulicah na stranki Desus. Mi se oblikovala svojo svetniško skupino, katere vodijo svetniške skupine sem jaz. Se pravi, če nekdo od članov svetniške skupine, pa če izstopi iz svetniške skupine, zato sem rekla tudi gospod Lipošin se odločil, pač da zastopa drugo stališče, to je njegova stvar, ampak en občinski odbor, mislim, mi na občinskem odboru nismo niti glasovali, da mi nismo več člana, niti naj niso izključili, torej sva suvereno svetniško telo, ki pač dokler naj ne izključijo iz tega, poteka pa na regijskem tudi ta obravnava, tako da jaz mislim, da bo to znotraj, ampak župan vas pač, tebe pač apeliram kot dolgoletnega politika, točno veš, kak je posle tuto stranke, da se svetnik lahko zamenja ali pa da samo oziroma ne zastopa več stranke, samo če ga se izključi iz stranke ali pa če samovoljno izstopi iz svetniške skupine. Gospod Lupoš je pač samovoljno izstopi iz naše svetniške skupine in zato smatram, da pač glasuje tako, glasuje. To je eno. Tako da jaz mislim, dokler ne boste dobili sklepa,
da smo izključene stranke, še vedno vela po našem statutu Desusa, da smo svetniška skupina z vodjem svetnikov. To je zdaj za no, ono vprašanje, zelo hitro bom, ker sem zelo dolgi, pa še na ostalo vprašanje. Jaz sem zelo vesela, da gospod Čarban se odzval na resto moje, ker sem nekrat kar imela slabo vest, ker sem mu takrat replicirala in tako naprej in sem zelo hvaležna, da imam priliko povedati. Gospod Čarban, ki ste v svojem pisu pravi, svetnica, gospod Danica Godnica je tako odzvala na moje zvanje. Ko prosim, gospod Čarban, to je bilo svod analizi gospe Marije Praznik. Mi dva sva se kregala, ker smo jaz ga obrala svod analizo, ki je on predstavil strategiji tega razvoja. Ne? Na podlagi SWOT analize sem jaz trdila, bi mogel narediti strategijo razvoja tak, da bi on opredelil naloge in dela. Ta dva, ki jih on navaja in citira, ki so opažene v SWOT analizi, pa je tako. Pri pregledu strategije razvoja programa Mladinskega centra, ki ga gospod Šarma tukaj navajal, in pri pregledu do diplomskega dela projektna izvedba strategije razvoja mladih občin gospoda Silva Kopnika 2007 ugotovila, da pri svojem delu nista uporabljala SWOT analize. Mi govorimo o SWOT analizi. SWOT analiza predstavlja ključni pripomoček, kar sem jaz trdila in skos obravnavala SWOT analiza Marija Praznik ali pa te dve. Natančnim analiziranjem vseh dejavnikov, kot da dobimo sliko o njegovem realnem stanju, na podlagi tega razvijamo srednjo strategijo. No, on je napisal svoje strategije, svoje prednosti, slabosti, priložnosti, nevarnosti, to je bila njegova SWOT analiza. Po pogovoru z gospodom, po pregledu vse dokumentacije in po pogovoru z Silvom Sobrihom, nisem deautorizirala gospoda Sobriha, ne enega, ne drugega, kar mi je zagotovil, in analize SWOT nista uporabljala pri svojem delu, torej ne pri tem diplomskem delu, ki ga vam puščam tukaj, prav tako ne pri tej strategiji. Torej, on smatra, pa ga lahko pokliče, da se mu nisem dolžna česar opravičiti, ker je dejansko resnica, da SWOT analize v svojem delu nista uporabljala. Lahko pa torej iz tega, kar je gospod Čarman napisal, ugotovimo, da SWOT analize v strategiji, ki jo je predstavil, a zastopite in ga zagovarjal, da ste to SWOT analizo delala tudi to, pač ni delal sam in da je tu se posluževal drugih pripomočkov oziroma drugih stvari, kar ja še vedno trdim, da gospe, od gospe Marije Praznik en del tega. Ne. Torej se utrditve gospoda Šarmana napačne, ker s tem želi prekriti svoje slabosti, se pravi svojo strategijo oziroma svojo zelo slabo delo. Ne. Ampak to sploh ni pomembno. Pomembna je vsebinski del te vizije, kritične analize, ki bi mogla biti in iz tega izhajati program dela. Torej, je v svojem obširnem delu, ki ga nam je prikazal, ni prikazal nobenih smernic, a zastopiti ni prikazal ciljev ni česar. In človek, ki se lovi za take podrobnosti, govori neresnice, torej se bi gospod Čarman, glede na to, kar tu izjavlja, mogel upravičiti gospodo Sobrihovo silo, to ker je pač trdil, da je SWOT analiza njegova in da za temelj naloga uporabila SWOT analizo. In je rekel, da je bo zelo vesel, če bo gospod Čarman iz tega karkoli lahko uporabil in da je to temelj tega diplomske naloga za izdelavo strategije ŠPTM-ja. Toliko. Hvala lepa. Hvala. Še, gospa Erika Brniši, se izvolite. Hvala za besedo. Kljub temu, da smo dolgi, moram jaz tudi še svoje vprašanje podati. Dobila sem odgovor glede na vprašanje teh bioloških kant ob blokovskih naseljih od javnega komunalnega podjetja. Pa ne vem, če bojo občani glih zadovoljni s tem. Tu javno komunalno podjetje navaja v zvezi postavljenim vprašanjem o postavitvi posod za bioodpadke pri blokovskih naseljih Kraljevo Drago. Vam sporočamo, da imajo zagotovljeno možnost odlaganja bioodpadkov in so posode za bioodpadke postavljene na odjemnih mestih pri vseh večjih večstanovanjskih objektih.
mene so občani lih ravno o tem opozorili, ne, da eni bloki imajo te bio kante za bio odpadke, spet drugi sosednji bloki nimajo. Ne. In recimo stanovalci iz sosednjih blokov ne upajo nositi te odpadke pač v tiste kante. To bo pač moglo komunalno podjetje te občane seznaniti s tem, kam lahko te odpadke dajejo občani. Ne? Pol kot drugo, občane v Zgornji Vižnji zanimali je bil kontejner strani komunalnega podjetja pred približno mesecem in pol v spodnji vasi postavljen za namen odvoza gostovnih odpadkov in če je bil postavljen v ta namen, kdaj in kje je bilo to objavljeno. Občani ne vedo, ali je bil ta kontejner samim o sebi namen, ali je bil res za odvoz teh poslovnih odpadkov, ker niso bili s tem seznanjeni in se je potem kontejner naslednji dan skoraj prazno odpeljal. To pod drugo. Pod tretje bi rada opozorila na nevarnost dveh križišč na Novi Radeljski obvoznici. Priključek iz Hoferja na glavno cesto je nepregleden in zelo nevaren, kar je nekaj občanov pa je povedalo, da je tudi na križišču za Dobravo in Presojo se je zgodilo že kar nekaj nesreč. Vse pristojne zato občani pozivajo, da nekaj ukrene za varnost na teh dveh križiščih in pozovejo ustrezne institucije k razrešitvi tega problema. Pod četrto, me zanima, kako daleč je postopek prekategorizacije gozdne v občinsko cesto smer more napotnik na Svetih treh kraljih. Namreč te občane tam zanima, kako daleč je stekel ta postopek, ker se zima bliža in se bojijo, da bo imeli spet težave, da bo za to cesto slabo poskrbljeno. Pod peto pa imam še kolesarsko stezo v Zgornji Vižnji. Prisotne bi rada seznanila, da se je gospod župan odzval vabilo lastnikov in zakupnikov zemljišč po predvideni trasi na Vižniškem polju. Sestanek je bil v četrtek 15.11.2012 v Zgornji Vižnji. Po dolgi razpravi so prisotni zavzeli dva sklepa in sicer sklep 1. Lastniki in zakupniki zemljišč želijo biti obveščeni o aktivnostih na njihovih zemljiščih. Sklep 2. Zakupniki parcelne številke 6/5 KO Zgornja Vižnja in lastniki sosednjih parcel se ne strinjajo s potekom daljinske kolesarske steze Lič-Pince. Zahtevajo, da se trasa umesti ob trasi glavne ceste Dravograd-Maribor do križišča za Zgornjo Vižnjo. Predlagajo, da kolesarska steza nadaljuje pot do vodnega črpališča in nato desno proti kapelici. Vsi prisotni upajo, da bo tem njihovim, z tema dvema sklepoma zadevam zahtevam v bistvu vzeno in pričakujejo čim prej odgovore iz DRSC-ja, da bo v bistvu v dobro bit občanov, ne pa v njihovo škodo. Toliko z moje strani, hvala. Hvala. Gospod župan se je javil za odgovor na peto vprašanje, če se ne bom. Točno tako. Rad bi tu samo podal, da sem v četrti bil na sestanku na direkciji za ceste v Ljubljani in sem tudi fizično podal ta pisnik, ki ste ga posredovali sem na občino, teda direkcija je s tem seznanjena in vas bo obvešča. Postopek teh cest pa tudi že poteka z skupnim organom iz Slovenj Gradca, kjer je tudi geodet, ampak moram povedati, da leto zravno ne bo to še to zima. To je pol leta, nekje do 9 mesecev, če gre vse po planu. Ampak vseeno so pa standardi izenačeni, to pa moje. To bo lahko več, sem gozdnik pa lokalni. A ja, lahko vem to, da smo se tukaj na občini odločili, da je standard
ceste, ne glede na to, kako kategorijo ima, ali je gozna ali občinska cesta, se pruži na zaževanje, je ista kvaliteta. Sem, pač, lahko? Tudi to, ja, vzdrževanje po zimi pa nasploh, pa še občani imajo težavo z odvozom smeti, a ne? Ker... pa ni, to je pa komunalno podjetje. Ja, sej. Ja. V bistvu ta avtomobil noče po gozni cesti vse tam... Vse na tem odcepu že vozi. A vozi? Vozi, pa mi smo jim tudi posredovali. Ene cevi, tudi če ni cesta občinska, smo pa še dolžni en del cevi, to pa rešujemo s to. Hvala, gospod Lipoš pa razvojamo. Ja, kar nekaj stvari je bilo v prometni ureditvi. Zdaj se prav spomnim, da je takrat na otvoritvi bilo rečeno, da so že neke vloge za kružišča, ki bi naj bila tam, ne vem, prav razumel, na Dars. Ta naj bi bile podane, že dana, ne vem. No, mi smo že v času same izgradnje smo posredovali te pobude naših občanov, da bi bila... Zapravo, da te stvari se rešuje. Ja. Drugo stvar, takrat, ko smo mi gradili, smo sofinancirali tudi za izgradnjo oziroma za asfaltiranje, javno razsvetljavo in pa telefonijo. In takrat smo tudi te stvari naredili, so pa ostale že tam na Razgledni ulici, enako tudi, ki so tudi prispevali ta delež, pa tam ni javna razsvetljava. Tam bi rabljeni dve ulični svetilki, ker tista stvar je pa, tista ulica je v temi. Aha. To je od Grosa dol do Koširja, tam tiste, aha, tam, mi, tisti del. Tam tisti del je. Med Čirnikom pa... Tam dol je, ja, tam je. Hvala. Hvala za pobudo. Gospa Helbi, izvolite. Sej, to vprašanje, ki ga bom jaz zdaj postavila, oziroma da pač je ena svetna kako prihodnje, bo zdaj upam, da po teh volitvah gotovo je. Namreč, postavljeni so po celi občini panoji in bili so tudi panoji za martinovanje, ampak jaz se upravičujem, veter je naredil svoje, sposob pa zelo dobro, bili očitno ohranjeni, že 10 let stari plakati in naj vam povem, kako je bilo grozno na dolgo, jaz tako bi sliše in videti na plakatu človeka, ki ga že 10 let ni med nami. Ja. In je to pač del so tudi naš sorodnik. Ampak to ni problem samo na dobro, to ne vemo zdaj, kdo kandidira za predsednika države, a tisti, ki je že pred 10 leti ali pred pol leta, zelo ne vedem. Tako da, naj se to kdorkoli že postavlja, te pa noje, tu za martinovanje, naj to v prihodnje, prosti zbriše stare plakate, ker mislim, da tudi po Remšniku je bilo podobno, oziroma po vseh krajih. Kar se tiče pa nas, ki smo pa že tudi postavljali, smo pa povedno očistamo pa noje in nalepimo na novo. Hvala. Hvala. Jaz bi bo samo rada zahvalila za ureditev kopališča v Vuhredo. A lahko povedi, kar jaz povedi svoje. Alenka, jaz sem dobro poslušala. Jaz pa njemu odgovarjam, ko rekel. No, samo ona ima besedo, se pravičuje. Jaz se bi rada zahvalila za ureditev pokopališča v Vuhredo, a ne, odstranila se je tista podivjana živa meja, a ne. Najbolj smo pa veseli tistih novih žarnih pol, 6 je zdaj na novo, tako da se zahvaljujem občini in seveda režijskemu bratu, ki je po 10 letih to akcijo ali pa mogoče malo manj speljalo. Hvala. Mislim, da je spet debatirala, jaz bi prosila za tisti zapisnik, če bi lahko dobila družbeniko, ne, ker so bili proti nutrpljeno, da se izvaja prek javnega komunalnega podjetja, čistino napravo, da te spočela in pogledam. Hvala. Jaz me tudi tega zahvalil, da se je končno na svetih rekalih preplastili oziroma se je dokončalo to protiplašno asfaltiranje v imenu teh krajavov, ki si gor, pa tudi v imenu teh, ko smo to spodaj, da ta del, kilometr pa pol, asfalta, da položenih, da bude pa tudi režijskemu vratu za hitro intervenciju, ko se tudi po tej katastrofi, po tem nevolju, godili nas je kahere luknje vdali in cestišče to, da se hitro odzvali in so to prišli. Hvala lepa. To
Gaška? Ne, da moramo zgledati, da mi nismo povežni, da moramo sve vrti. Se pridružili na te kulturi, uzimno te i zahvali. Da, mene posebnu točku, zahvali. Jer smo... Sva danica, prosim. Hvala. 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 Še kakšna razprava? Ne? Se zahvaljujem za razpravo, za sodelovanje na seji. Lep večer še.